Mislim da ob 70-letnici obstoja naše organizacije, borčevske organizacije, je čas, da tudi damo neko oceno tega obdobja. In mislim, da tej organizaciji za to obdobje, 70-letno obdobje, lahko damo pozitivno oceno, katera ni bila samo sama sebi namen, temveč društvu namen, kajti ona je prenašala vse tiste vrline, vse tiste dobrote, vse tiste vrednote, katere so bile v drugi svetovni vojni preizkušene, katere so bile koriščene in ustanovljene, jih je potem predlagala